ko je odšel iz Nemčije, je imel pred očmi samo predstavo Amerike, kje je tam daleč. In zdaj je bila tu, pred njim, Amerika. Moje ime je Emanuel Lehman in nekoč bom nekdo. Sanje se začnejo v kravjem hlevu, v Rimparju na Bavarskem. In naš dom, to nikoli ni bil naš dom. Zdaj se vse dogaja v New York. Kako veš, da igra ne bo propadla? Ekonomija lahko samo raste. Ne! Ne! To mi ni všeč. Vse, kar se je tukaj gradilo, se je gradilo na zločin. Jaz, mi smo to izumili. Ma to ste izumili. Nočem prodajati veder in lopat sužnje. Prodajamo vsem, ki hočejo kaj kupiti. Jaz ne. Imate oddelka za trgovanje. Arabci plešajo medtem, ko prodajajo nafto. V Evropi vsi plešajo z roko v roki. Na Japonskem plešajo brez prestanka. Dobro izgleda. Dobro je. Zelo dobro je.